Servus, Ludi, tudi danes je naša ekipa Raketa Production prišla sem do kmetije Simončič. Oni se bavijo z integrirano zelenjavo in mene kot inteligentnega človeka je zelo interesiralo, kaj to ta beseda integrirano pomeni. In takoj sem šel vse zbrskat na toti naš internet, ker ba je tudi našo raketo joto poganja neki integralni, joj, no, se ni važno. O tem me je vse poučil moj mojster Peška. Sašo, hibriden pogon, hibriden, kašen integriran nek. Prijatelji, ste videli, kak je toti moj mojster Peška inteligenten? Tak intenzivno pametnega človeka še toti Interpol ne najde. Vam rečem, je pa tu še naša mači internacionale. Ona bi lahko interpretirala katerikoli hollywoodski film, ampak danes je nekam bolj žalostna. In to sem jaz mogel hitro intervenirati in jo vprašati, zakaj je ona danes taka. Ah, vse nisem. Dej, Sašo, na tešno. A ne vidiš, da se skozi namaka v solzah? Dobar dan, Bogdan! Bogdan! O, poglej, kakšna lepa zelenjava! O, krasna! Daj ti se pa nadrž tu kisva. Ozeman paradajz, pa na papriko, ti bučman pa bučko, da jaz tole posnamem. Ja, z namakanjem se ukvarjajo tudi Simončičovi, ki so zelo inteligentno pripeljali vodo iz Krke, ki teče tu v bližini. In še nekaj vam moram povedati, če je Krka blizu, ni čudno, da imajo tak lepi paradajz, tak lepo papriko, pa tak super bučke. A zakaj sem žalostna? Je, a veš, plecno v Ameriki sem se na audiciji, prav v Hollywood, naprav v Hollywood. No, in so rekli, sem super. Ja, kaj me pa veš, pa so te poklicali, malčika. Ja, rekel so mi dan pol as in pol ju. Kaj so ti rekli? Kaj to pomeni? To pomeni, punca, dej nam mir. Te bomo že mi poklicali, te bomo nucali. Ja, daj pa mi bodo. Malčika, ne nasajoče, že tak te nič ni skup, pa če se boš tak jokala, še ti zalula, ne bo vode ostalo. Vse te bomo že poklicali. Sej imam 50 kil začali vred. Ja. Kolik pa brez očal? Ne vem, k ne vidim. O, paprika. Ega, a už pusti ti kameru prni. Ale buď, gremo diva, Madonna. Pardon, majster, pardon. Malčiko. Ne. Ludi, danes se mi je pa tota naša majči tak zasmilila. Ne vem, kak naj ostavim tote njene solze, pa ne vem, kak naj zbrišem toto nesrečo z nje, ampak vete kaj, koga naj pokličem? Pokličem! Ja, dragi prijatelji, zdaj sem dobil pa eno super idejo.